Spoštovani, dobrodošli v Ljubljani na konferenciji EUROCITIES o krožnem gospodarstvu. Krožno gospodarstvo je eden od elementov, ki zagotavlja preživetje planeta. Ljubljana je ponosna nosilka zelene prestolnice Evrope 2016, kar pomeni, da smo dobili najvišjo možno nagrado med mesti. Planet se nahaja v velikih težavah, predvsem glede klimatskih sprememb. Če želimo ohraniti planet za bodoče generacije, morajo vsa mesta na svetu sprejeti pravila zelenih prestolnic. Še enkrat, uživajte v Ljubljani, v najlepšem mestu na svetu, kjer živimo skupaj in spoštujemo različnosti.